Na Bobu leta se običajno zelo veliko smejimo, razen v zmagovalni izjavi, ne, ki opozori na kakšno pereč problem. S kakšnimi občutki ga zapuščate vi? Ja, z lepimi mislim, da je zgodba, v katero je vpet Tadej Toš, vedno zmagovalna. Sem kar pričakoval, kateri lik bo srednji lik njegovega razumevanja. Nocoj to se je tudi zgodilo. Napovedal nam je zanimivo leto, pa hkrati najbrž napovedal tudi zanimivega Boba 2017. Jaz Bob leta zmeraj zapuščam z dobrimi občutki. Jaz mislim, da je Toš najboljši voditelj, kar jih je lahko za Bob leta. Humor je tisti, ki ga pač potrebujemo. Letos pa sem čisto malo ponosna, zato ker je Franjo, ki je zmagovalec, izjava, moj sošolec iz srednje šole, tako da ga tudi osebno poznam in absolutno, ja, seveda se strinjam, da bomo izjavo. Vsak Bob je poseben po svoje. Lahko zdaj izkoristila priložnost za pranje kakšnega srednješolskega perila ali kaj takega? Dobri spomini, zelo dobri spomini, super ekipa smo. Torej je zmagala prava izjava. A je zmagala ta prava? Pa mislim, da je bilo ene par resničnih, zelo uporabnih za vsak dan. Vsekakor pa je to resnica, ki je danes nažalost vsak dan, naš vsak dan v Sloveniji. Seveda, vedno zmaga prava. Ja, mislim, da ni to point danes, kdo je zmagal. Ampak bolj to, da v teh zabavnih preditvah vidimo tudi nekaj krute resnice. A je zmagal ta pravi? Mislim, da je zmagal zelo pravi, fenomenalni je kontekst te izjave, ki je pravzaprav bila izrečena v neki drugi povezavi, ampak jo lahko uporabimo ta trenutek, zdaj se, da jo zamislimo in če le zmoremo in moremo, tudi ukrepamo, da bi bilo drugače. Tadej Toš se zna na izredno subtilen in humoren način dotakniti vsega tistega, kar nam leži na duši in povedati tako, da gremo z nasmehom iz dvorane, ne glede na to, da nas mogoče zaboli resnica pri Bobih leta, ma, dajmo resnico pa si priznati in si vzeti to s pozitivo in gremo dalje, ne? S kakšnimi občutki vidva zapuščata podelitev Bob 2016? V bistvu tako je Čukaj rekel, to je ena stvar, ki se imaš fajn, se sprostiš, ampak vseeno imaš od zadaj ta, ok. Ni vse v redu, ne? Ni vse v redu, pa nekaj smo hteli več s tem doseči in povedati in pokazati. Tako da, na zdravje organizatorjem, kaj ne rečem, super dogodek. Zaskrbljeni? Ta izjava, čekaj, če zdaj točno povzamemo to izjavo, se pravi, da sposobni ljudje ustvarjajo delovno mesto, ne, nesposobni pa ne. To že zdaj 5 let govorim, pa lupam, da po tej izjavi, ki boš. Zdravje. Res je, ne, da teme, ki jih Bob obravnava, so ponavadi zelo resne. Tudi izjave imajo to socialno problematiko, ki je ponavadi zelo resna in so občutki vedno mešani. Po eni strani je prireditev, tako kot vsako leto, res nekaj izjemnega. Nasmejiš se družbeno kritičnim temam, ampak vseeno te izjave, ne glede na to, katera zmaga, dajo potem misliti. Morda celo eno leto do naslednjega Boba. A je zmagala ta prava? Pa ne vem zdaj, če je zmagala ta prava, to o tem odločajo bralci ali pa večina. Meni je pravzaprav vsaka izjava dala misliti. Je pa res, da ta izjava, ne, da dobri menedžeri ustvarjajo delovna mesta, slabi uničujejo, zdaj če lahko se izrazim bolj v poslovnem žargonu, mi da misel, ne, ker tudi sam sem menedžer in moj cilj je ustvarjati delovna mesta, ne, da bi pa to dosegel, moram biti dober, moram to, kaj delam, dobro narediti, ne, in je to sigurno lahko za mene eno vodilo za celotno naslednje leto. Pa ena dobra iztočnica nam je dal, Toš, ki jo bom zdaj ponovil, pa vas malce izval, če bi bil predsednik, bi... Če bi bil predsednik, bi se zavzemal za to, da bi bile banane v vseh trgovalnih centrih pod isto številko. Če bi bila predsednica, bi... Mislim, da
zelo radikalno. Prvo kot prvo bi pa tako, vse, ki so eno leto na borzi in ne iščejo službe, pač pol leta dobijo na domestilu in potem naslednje pol leta si morajo najti pač eno službo, ne glede na naraven izobrazbe in potem morajo iti zaposliti se in če ne plačajo kazen. S tem bi mi izredno nekako sprostili, socialni sistem bi zadihal in začel bi se krog enostavno končno postavljati na noge. Poleg tega bi bilo zelo pomembno, kakšne finančne forenzike angažirati, pa ne slovenske, ki so podkupljivi, ampak druge. In predvsem pa, ko zaprete par barab in potem, postaviti nove pravila, in, ki so za, vsa posebej in da vsak za svoje barabije odgovarja in da je nagrajen za dobro delo. Ja, če bi bila predsednica, bi dejansko se tudi on uporabil ta stavek, bi dejansko poskrbela za to, da v Sloveniji ne bi bili lačni in nihče. Veliko je bijel, veliko je čejo, če čebula ne bi čej imela, bi čebula bula bila. Ne? Definitivno pa je ena taka stvar mogoče odpraviti, mogoče, kaj bi rekla, nepravilnosti ali pa nekaj, kar se mogoče veliko nam, ali pa imamo občutek, da se nam dogajajo pač krivice. In tega se mi zdi, da v Sloveniji je dosti krivic in to, je na prvem mestu, ki nam je pa sprava s vsemi nami. Predsednik Čukur, kaj bi, če bi? Isto kot Toš, pravi za trgatelj tega. In banane na enko, trgovina? Ne, mislim, to banane bi jaz pustil na enki, ne, ker to super, ne, ker saj banane so na enki, vse ostalo bi neko, če paradajz se vedno mešal, ne, ali paradajz na dvojki, ni, ne. Spravi, paradajz bi dal na dvojko, vse pa so vse trgovina. Če bi bil predsednik, bi? Če bi bil predsednik, ja. Mislim, da je Toš povedal pravzaprav vse, kar bi naredil. Ne. Tudi jaz bi lahko večino tega ne, vzel kot neko svoje vodilo, ampak če bi bil predsednik, jaz bi prvo poskrbel za Maribora. Ne. Če bi bil predsednik, ki prihaja iz Maribora, bi si želel, da Maribor postane spet tisto mesto, ne, ki ne samo da ima to svojo dušo, ne, v katerem rad živim, ampak da je tudi mesto, ki ima neko perspektivo, neko prihodnost.